Evo, danes bom predstavil novi projekt, to je novi avto, ki je že na dvigalu in v bistvu na njem delam že nekaj mesecev. Predtem bi se pa rad dotaknil razloga, zakaj sem se sploh odločil narediti še en drift avto. Po 2 letih je ta 36-ka dokazala, da se s pravim pristopom da konkurirati na recimo balkanskih tekmovanjih, pa tudi širše, z relativno nizkim budžetom in komaj čez 300 konjev. Ta avto je v bistvu zdaj dosegel nek svoj vrhunec z tem nivojem moči, ki ga ima. Ta modri avto je bil v osnovi konstruiran kot avto, ki je čim bolj enostaven. Hladilnik spredaj, motor spredaj, torej vse na standardni lokaciji, samo boljši motor, kot je serijsko vgrajen v te šasije. In ni bil nikoli pripravljen na to, da bi hladilnik premikali nazaj, pa vgrajevali spredaj turbo ali pa delali gor supercharger, zato spredaj ni lih dosti prostora, je izvedljivo, ampak se ne želim v to spuščati trenutno, ko avto deluje odlično. Ne želim si razdirati avta, ki je trenutno dosegel svoj skoraj maksimalen potencial v takšni obliki. Deluje zanesljivo, je zabaven za voziti, ne porablja dosti gum. To, kar mi pa ta avto ne omogoča, je pa to, da je bil konkurenčen na kakšnih večjih tekmovanjih. Ta večje tekmovanje so tudi cilj za bodoče sezone. Zdaj, tu se ne omejujem, valjda je želja voziti recimo Drift Masterse, probati kakšno etapo Drift Kingsa, če bodo Madžari spregovorili še kak drug jezik, mogoče tudi madžarsko prvenstvo, definitivno pa voziti serije, kot so Race the Streets, probati mogoče kak The Drift Championship, pa kaj od francoskega prvenstva. Tam so tekmovanja na dosti večjem nivoju, kot smo ga vajeni na območju bivše Juge. Praktično top 20 avtov, vsi vozijo sekvence, quick change diferencijale in pa motor je krepko nad 500 konjev. In zato, da bi ta stari avto dosegel tak potencial, bi v bistvu mogel biti razstavljen do skoraj gole karoserije in na njem bi bilo treba predelati tudi en kup drugih stvari. Med drugim je šparanje s težo na tem avtu vplivalo tudi na dizajn kletke in marsikatero prvenstvo, kot so Drift Kings in Drift Masters, trenutno zahteva, da je kletka po standardu artikl 253 Annex J, to pomeni, da je tu nekaj dodatnih ojačitev, ki jih ta kletka nima. Tako da poleg samega pogona, motorja, pozicije hladilnih sistemov bi tudi varnostne sisteme mogli nadgraditi. To valjda ne bi škodilo, ampak to je ogromno dela. Ta ogromen del dela lahko enostavno vložim v nov avto in začnem znova in izboljšam takoj v osnovi vse stvari, ki sem se jih naučil na tej šasiji, hkrati pa nadgradim varnostne sisteme na trenutni standard. Cak. Evo, z vami je spet Uč, da boste lažje videli nekaj detajlov, kar se tiče priprave šasije. Ampak preden gremo čez te detajle priprave šasije, je treba povedati v bistvu, kak sem pristopil, pa kak se pogosto pristopi k izdelavi dirkalnika iz gole karoserije. In pogost pristop, in v tem primeru tudi moj pristop, je to, da v bistvu avto razstaviš do zadnjega šraufa in začneš z temi kleparsko-ličarskimi deli, kar se tiče odstranjevanja raznih tesnilnih mas, varjenja potencialnih poškodb na šasiji in ojačevanja šasije. Potem avto pobarvaš najprej v nek primer in ko je avto v tem primerju, postopoma dograjuješ avto do skoraj končne faze, ko je avto v bistvu ready, da ga vžgeš in da natočiš tekočine. Takrat pa, če si dovolj zadovoljen z konceptom avta in izdelavo vseh komponent, avto razstaviš nazaj na prafaktorje in takrat pol pobarvaš karoserijo, daš powder coatat kose vzmetenja in tako naprej. Na ta način lahko do zadnjega trenutka samo malo pobrusiš nekje malo primerja, dodaš nek bracket za kazalce, za inštalacijo, za kakšne servo ali pa hladilne bencince, vi karkoli od tega, brez da bi uničeval na novo pobarvan avto. Na ta način tudi do zadnjega v bistvu lahko delaš spremembe na avtu, potem pa, ko ga pobarvaš, lahko navoskaš vse votline, da ne začne rjaveti tukaj, kjer si varil in pač sestaviš vse vzmetenje, tako da je v bistvu na novo zaščiteno, da ima avto življenjsko dobo nekaj časa. Zato, ker ko v tak avto vložiš 1000 ur, si želiš, da ta avto zdrži vsaj nekaj sezon. Tako recimo ta črni Audi 36 je bil sestavljen za šestakom leta 2015 iz gole karoserije, sicer ni bil tako obsežno predelan,
ampak avto bo zdaj v bistvu imel 10-letnico, leta 2025 avgusta. Bo avto v bistvu 10 let v driftu in je še vedno ok. Bi si želel, da če ne pride do nekaj res katastrofalnega crasha, da competition avto zdrži 4 do 5 sezon. 4 do 5 sezon je pa tudi cikl, kjer je evolucija drift avtov toliko naprej, da v tem času približno drift avti zastarijo. Karoserija je E36 limuzina kot moj ta drugi tekmovalni drift avto. Razlog, zakaj sem si izbral 36, je zato, ker se mene tiče 36 zgleda res top, ful mi je všeč. Še bolj pomemben razlog od tega je pa to, da sem v moj CAD software dal več kot 10 različnih šasi z podatki, ki sem jih dobil na internetu. To so zunanje mere, nekateri hardpointi, kot so pač pick-upi za zmetenje in take stvari. In geometrijsko gledano 36-ka še vedno lahko konkurira bilo kateri šasiji. Blizu, kar se tiče kvalitete izbire od modernih avtov, pridejo samo kakšna nova Supra ali pa kak Nissan 400Z oziroma 370Z, morda tudi BMW 2, s tem, da BMW 2 je nekoliko preveč bulky za moj okus in tudi za moj budget je tista šasija neprimerna, ker so karoserijski deli dosti dražji. Sicer pa sama cena karoserije, v primeru 36, ki je to verjetno najcenejša karoserija, ki sem jo lahko izbral, spet ni tak velik faktor, zato ker ko te tak avto stane kar močno 5-mestno cifro v strošku izdelave, je v bistvu vseeno, če ti začneš s karoserijo, ko je vredna 500 ali pa 1000 evrov, ali pa s karoserijo, ki stane 5000 evrov, kot bi bila recimo neka dvojka coupe. Pa bomo šli od vrha do dol. Streha je izrezana z tem namenom, da se jo nadomesti z karbonskim panelom. Na ta način se prišpara na tej šasiji okoli 7 kg. In jaz naredim karbonsko streho na način, da se laminira, ampak da se jo zalepi kar direkt na ta rob. Marsikdo karbonsko streho dela z vogalom, tako da se razpunktira te vare, ki držijo v bistvu roof skin, ki ni nikoli strukturen, na dejanski strukturni pleh, zunanji in notranji. Razlog, zakaj lepimo streho direkt na ta pleh, je zato, da prišparamo čas, prišparamo klanje karoserijo, ki jo moraš tukaj pač izrezati. In tretje je to, da ta L-profil tukaj je nekoliko strukturen, ker tudi v tem primeru, ko je 0,8 pleh zvit v L-profil, ta L-profil deluje kar močno in pomaga zgornjemu in spodnjemu strukturnemu plehu držati obliko karoserije, torej tu ohranjamo nekaj strukture. Drugi razlog, zakaj je odrezana streha, poleg tega, da bomo vgrajevali pač roof skin iz karbona, je pa to, da je jaka lahko zavaril kletko, brez da bi jaz vrtal luknje. Torej, kletko je relativno težko zvariti v avtu, ker je dokaj težek dostop do varov in ponavadi se prakticira to tako, da v dno avta pod base plate zvrtaš luknjo, kletko provizorično zavariš skupaj, koliko pač pride zraven, in potem base plate umakneš, pa kletko tako imenovano dropneš dol, da pade nekoliko nižje in potem zavariš vse te zgornje vare. Na ta način imaš več dela, ker moraš vrtati luknje spodaj, plus tega imaš spet luknjo v podu, tega si vzel ven en kos strukture avta, ki je drugač ne bi rabil. Medtem ko pa roof skin ni strukturen del avta in ga lahko komot odrežeš, če ga imaš namen nadomestiti. Kletka je AST V1 kletka, to je najbolj osnovna oblika kletke, ki jo nudi firma AST iz Španije. Naš friend Jaka Legiša je by the way dealer, tako če hočete dobiti dobro ceno ali pa profesionalno vgradnjo z njegove strani, ga lahko kontaktirate. V1 je najbolj osnovna kletka in v tem primeru je dodelana kar obsežno. V bistvu so ostale originale samo tako imenovani front stay, glavni lok, diagonala backstay, harness bar in base plate. Po najnovejših pravilnikih v driftanju pa moraš upoštevati torej letnik 2020 aneksije od tega členka 205, to so FIA
Ta novi pravilnik zahteva nekaj dodatkov, ne, ki jih tudi plavi avto nima. To je X v glavnem loku, to pomeni, da v glavnem loku morata biti dve diagonali. Te dve diagonali sem jaz dal naknadno, trenutno pa še niso zavarjene, ampak dobijata te dve diagonali dve ojačitvi, tako imenovano gaseta. Zahteva se pa minimalno 2 gaseta, lahko pa imaš 4. Okay. Zahteva se tudi zaščita glave voznika tukaj. Ta zaščita ni zaščita proti bočnim udarcem, ampak je zaščita v primeru, da bi karoserija dobila velik udarec tukaj nad šipo, če se streha zloži, da ne stisne streha oziroma struktura tukaj visoko glave vozniku. Zato je ta diagonalica tukaj, da podpira streho oziroma front stay okoli voznikove glave. Dodatno se zahteva tudi X ali za športe, kjer si je samo voznik, recimo gorsko hitrostne dirke, razne sprint dirke, krožne dirke in pa driftanje, se potencialno lahko imaš samo eno diagonalo in ne X-a. Jaz sem se tukaj odločil samo za eno diagonalo iz enostavnega razloga, ker sem visok 2 metra in če bi bil tukaj še X, bi bila moja glava nelagodno blizu tega X-a. Alternativa temu je V. V pa pogojuje, da imaš V tudi zade, ampak ko sem na hitro izračunal, sem ugotovil, da dvojni V bi bil 5 kg težji kot pa dve diagonali in sem se tako odločil prišparati težo. Pravilnik pa smatra dve diagonali isto varen kot pač V, oziroma ni potrebe po dveh diagonalah. Ker sem jaz tako visok, sem po izkušnjah v plavem avtu, kjer sem že premaknil celo kletko nazaj, premaknil kletko tukaj še bolj nazaj kot v plavem avtu. Tako da je zdaj kletka najbolj nazaj stisnjena, kot jo dovoljuje geometrija pravilnika in geometrija že narejenih AST komponent. Glavni lok sem nagnil nekoliko bolj nazaj, dopustljiv nagib glavnega loka je 10 stopinj in na ta način sem dobil maksimalno prostora okoli svoje glave in prostor, da sem zid dal dejansko daleč nazaj. Pa še vedno, tako vidite, zid sloni in na X-u v glavnem loku, kot tudi na tej stranski diagonali. Proti bočnim udarcem v kompletu AST V1 dobiš samo eno diagonalo. Ta ena diagonala pa danes v tekmovalnih okoliščinah ni več dovolj. Zahteva se X ali pa tako imenovani NASCAR doorbarsi, kot jih lahko vidite tukaj. V primeru NASCAR doorbarsov mora pa zgornjo in spodnjo cev povezovati vsaj 3 vertikale. Point celega NASCAR barja je v tem, da je zgornji lok lepo širok, da ko se visok voznik, kot sem jaz, sede v avto in vozi avto z dolgimi rokami, ne tolče s komolcem v X, ki bi prišel tukaj. Ne dobiš dosti prostora, dobiš pa ravno dovolj, da gre ta komolec mimo. Plus tega je izstop in vstop dosti lažji, pa še občutek v avtu je dosti bolj varen, zato ker pri driftanju si dostikrat bok na bok in ta NASCAR bar tukaj izkoristi maksimalno širino karoserije. V bistvu je on celo širši kot pa prag avta, ker gre lok, ker imajo vrata majhne radi v tej smeri. Po posvetovanju z Jakatom sem se odločil, da bo tretja vertikala tukaj za B stebričkom. Tretja diagonala je zahtevana po pravilniku, ampak avto dosti bolj clean zgleda, če imaš samo 2 vertikali, ko vrata odpreš. Plus tega, če tretjo vertikalo skriješ sem, so one enakomerno razporejene v tej razdalji med front stayem in glavnim lokom. Tako da še to je bolj racionalno razporejeno, kar se sil primeru udarca tiče. Front stay povezuje tako imenovani underdash bar, štanga pod armaturko. Ta štanga je tu zato, da če avto faše velik bočni udarec v katerega od stebričkov, predvsem sprednji stebriček, da ne zloži karoserije skupaj. To je ena stvar, ki jo pogrešam na modrem avtu in vem, da ta stvar tudi močno ojača samo karoserijo
sploh pa, ko privariš, to še ni narejeno, bo pa nosilec volanskega droga na njo in njo tukaj na samo karoserijo, ker na ta način zmanjšaš razdaljo prijemališč, kjer se kletka lovi na samo karoserijo. Dodatno bo kletka vezana za karoserijo še na večjih točkah. Tukaj spredaj zgaseti, kot je marsikomu znano, gaseti bojo tudi tukaj na sprednjih stebričkih. No, pol pa zgornji, torej ta sprednji crash bar, bo pa kar direktno privarjen na spodnji strukturni pleh. Med drugim pa pride gase tudi od tu, pa do glavnega loka, tako da bo v bistvu kletka zelo integrirana v samo karoserijo. Majhni komadi iz milimeter pa pol pleha, oziroma 1,2 v tem primeru, so lahki, dodajo samo nekaj gramov teže, so pa občutno ojačitev v primeru udarcev, pa tudi ob obremenitvah na progi. Zato, ker če hoče recimo neka sila zviti ta pleh v tej smeri, pa je on zavarjen po celi višini, v bistvu ta sila vidi ta pleh kot tako visok profil, ne kot tako tanek pleh. In na ta način pač ojačaš karoserijo občutno. In to se tudi, in to se verjeli ali pa ne ful čuti, če voziš recimo avto, kot je moj pač stari črni, ko ni varjen po šivih, ali pa če voziš modrega, tega in pa ostale avte, ki so varjeni po šivih. Kletka je dodelana tudi z dvema cevema, ki greta naprej v motorni prostor oziroma do motornega prostora. Njihova primarna funkcija je pa to, da držijo oziroma da podpirajo sprednje šalce na avtomobilu. Tunel je ena zadnjih stvari, ki jih bom zaključil na tej karoseriji, zato ker imam malo drugačen pristop, kot sem ga do zdaj imel za montažo motorja. Želim si narediti tunel dovolj velik, da lahko menjalnik snameš skoraj kot kolo na avtu. In bi rad pač, da je res enostavno odstranjevanje menjalnika, v primeru, da bo treba servisirati sklopko ali pa kaj podobnega na progi. Volanski drog je 36 original, sicer je predelana pozicija vpetja, dodani so aluminijasti distančniki, zato da ga prestavi na željeno pozicijo. Sedež, ki sem ga izbral, je Sparco Pilot. To je sedež za zelo visoke ljudi in ima rogove. Ti rogovi zaščitijo voznikovo glavo ob bočnih udarcih, za frontalne udarce pa poskrbijo sistemi imobilizacije vratu, kot Simpsons Hybrid ali pa Hans. Moram pa reči, da sem nad Sparco kvaliteto tu nekoliko razočaran, ker so Sabelt in OMP sedeži, s katerimi imam več izkušenj, bistveno bolj kvalitetni odlitki, pa tudi nekoliko debelejša tkanina. Je pa ta sedež idealne velikosti za mene, blazine so mehke, kjer morajo biti, trde, kjer morajo biti, pa tudi tole tkanina z temi gumijastimi bunkami je super v ramenskem predelu, da pomaga pasu, da te drži not v sedežu. Zadaj je kletka dodelana še z dvema cevema. Te dve cevi greta direktno dol, vsem do točke, kjer je v bistvu vzmet pritiska na karoserijo. Vzmet je zadaj poleg amortizerja edina stvar, ki nosi težo avta. In v bistvu jaz nisem pristaš tistih kletk, ki so razvejane na vse 4 pick-up pointe mosta, ker je to dosti ene teže, pa niso ravno ravne poti obremenitve. Medtem ko tukaj je pa pot obremenitve relativno ravna v to cev, tako da upam, da bom s tem preprečil, da se nabreknejo spet zadnji koloteki, kot se je to zgodilo na modrem avtu. Zadaj je ta varnostni lok, oziroma zaščitni lok, v primeru močnega udarca ščiti to polico zadnje šipe. Imam pa tudi eno dilemo glede tega. Vse, kar je za pick-up točkami vzmetenja, torej za to in to točko, bi se dalo rezati. To pomeni, da po pravilniku bi lahko 36 dobesedno odrezal tukaj. In to je razlog, zakaj je še vedno cela rit na avtu, ker bi rad naredil odlitke teh komponent in naredil to iz nekega laminata, zdaj bodi si steklenih vlaknih ali pa fiberglasu, da še tu zgubimo nekaj teže.
nothing don't change. These days on Planet X are getting mad strange. Cela karoserija je povarjena po šivih, v bistvu je tekana po šivih, tako da sem v bistvu 4-krat več tekov dal po celi karoseriji, kot pa je bilo original točkovnih varov, to je valjda približna cifra. Na ta način ojačaš karoserijo, preprečiš, da se bi začeli kje ti šivi trgati in da bi začela karoserija razpadati. And dreaming of the days when I used to go swimming in and out the sound waves. Engine bay je prazen, ne? Nekateri veste, nekateri ne veste. V komentarjih se lahko kregate, kateri motor bo v novem avtu. Okay. Plano je bil velik V8, ampak zadnji čas se nekako navdušujemo na turbo šestaki, ne? Tako da bomo videli. Bo pa to enkrat tekom leta 2025 končano, tako da nimate dosti časa, morate hitro ugasiti. V glavnem, pozicija volanskega droga je spuščena. To je zato, da dobim jaz dober kot volana pri sebi, zato ker če bi bila pozicija volanskega droga, če bi bila original pozicija volanskega droga, bi jaz volan imel dokaj tak. Malo preveč tak. In ko ga dam bolj tak na kamionarja, ne preveč, imam več prostora z rokami mimo nog. To je en razlog. Drugi razlog je pa ta razlog, da osovina volanske letve in volanski drog nista niti tak enaki kot, ampak tudi tak nista enaki kot. Volanska letva je relativno položna. In če približaš to, zmanjšaš kot na zgornjem in spodnjem kardanu, manjša obraba na kardanih na volanu in tudi manjša šansa, da bo nelinearen občutek. Zato, ker kot vidite, se ta volanski drog je narejen iz dveh 46 volanskih drogov in kardana nista dobro poravnana. Ena stvar, ko jo nisem omenil, na začetku videa, pa bi jo mogel omeniti na začetku videa, je to, da dajte začeti projekte, če to ni restauracijski projekt, če je to dirkalnik, začnite projekt za zdravo karoserijo. Ker v kleparijo ne gre lih malo ur, pa pogosto gre tudi kar nekaj denarja v kleparijo, zato se jaz vedno odločim za projekt na karoseriji, ki je zdrava. Vsi poznate, v kakšnem stanju so 36-ke, danes so 36-ke že starejše od 30 let. In recimo, ok, je kakšna buška na podvozju, ampak kot vidiš po pragu, po podu, vse v original stanju, nič rje, nič kleparije. Na ta način prišparaš dosti časa in energije, ki bi jo v bistvu drugače zabil na tem, da karoserijo povrneš v serijsko stanje in ta čas in energijo vložiš v performance predelave, kot so varjenje karoserije po šivih. Ne varim karoserije tukaj po glavnih česi relih, zato ker ti so dosti na gosto napunktirani in jih zelo redko loči od poda. Tudi ne varim pragov spodaj, ker pragovi so glavne točke rje na 36-ki in ne bi rad, da z nekim vnosom vročine tu provociramo rjo za brez veze. Zadnjo zmetenje, šibka točka 36 in 46 šasije, pa tudi where the magic happens na teh šasijah. To je en redkih avtomobilov moderne dobe, 90-letnik plus, kjer se zmetenje lovi na 6 točk. Vse manj je takih zmeten. Tako zmetenje ima nekaj prednosti, nekaj slabosti. Velika prednost je to, da razdeliš prijemališče longitudinalne sile in prijemališče transverzalne prečne sile. Na ta način ti zmetenje omogoča en poseben način kontrole avtomobila. V bistvu za geometrijo tega vzmetenja lahko prilagajaš, kako se avto obnaša. In tukaj, kjer imaš te glavni dve sili razdeljeni na svoje prijemališča, lahko res uporabiš to v svojo prednost, da iščeš kombinacije teh sil skupaj v kombinaciji z prenosom teže v svoj prid, da iz avta iztržiš maksimalno prijem in tudi maksimalno predvidljivost v vožnji. Slaba stvar je pa to, da so Nemci takrat malo podcenjevali mogoče gume, mogoče nivo moči, mogoče način vožnje, na kakšen se bodo ti avti uporabljali. Pogosto krat tukaj poči zadnja leva pritrdilna točka, kar se tiče subframe-a. To je zato, ker subframe na tej točki vleče dol na pospeševanju in dostikrat trga inserte iz praga, ker je tale zadnji insert
Ma ne vidim. samo skozi en pleh zavarjen v karoserijo, sprednja dva pa tudi nista kaj bohe močnejša, ker sta zavarjena samo skozi dva pleha. To se reši v našem primeru za 3 mm rečitveno ploščo, ki se v celoti zavari na inserte in razporedi to silo na večjo površino. Isto se naredi za pritrdilnimi točkami samega zadnjega mosta, ki nosi diferencial in pa roke. Tudi tukaj je avto po šivih dodatno potekan, dodatno zavarjen, zato da ne bi teh profilov ločilo od poda avtomobila. Ti vari se pa nadaljujejo vse v koloteke. Tudi na nosilec zadnjega amortizerja. Tu na hitro vidiš, kje se pritrdi kletka. Zavarjeno je pa vse do tega stičišča, kjer v bistvu ta profil prenaša silo na prag in na dno vozila. Evo, in s tem zaključujemo prvo epizodo tega projekta. V planu je, da je to zadnja evolucija 36 v mojih rokah. Za tem avtom bi si rad našel drugo, kakšno bolj eksotično šasijo. Cilj za ta avto je, da se vozi v sezoni 2025. Obvezo imam trenutno samo do sebe. Bi pa s tem avtom rad sprejel še kakšnega partnerja v moj dirkaški program. Ta avto bo tekmoval tako na lokalnih prvenstvih, kot tudi na bolj oddaljenih prvenstvih. Hkrati bi pa rad, kot sem do zdaj, tudi z njim peljal kako gorsko hitrostno. Če imate kakšna vprašanja, vprašajte v komentarjih. Vse, ki vas zanima ta projekt, subscribajte se na kanal. Serija o tem avtu bo dosti tehnično globoka, zato ker bi rad predstavil nekaj mojih rešitev na E36 šasiji, ki se po 30 letih obstoja še vedno kaže kot konkurenčna na vseh mogočih tekmovanjih, od Mastersa do Formule Drift, pa valjda na vseh možnih lokalnih nivojih. V glavnem to je to. Prva runda zaključena, se vidimo v naslednji epizodi. Flying once, flew into the sun, broke both my wings, landed here in Babylon.